Urban Bec, postal si kapetan ekipe. Kaj ti pomeni to, da si kapetan? Ja, to mi pomeni, da sem vodja, da bom pomagal svojim soigralcem, da bomo skupaj lahko dobro igrali. Kako pa ste se pripravili na to sezono? Veliko treninga smo imeli, špilali smo, da bomo na tekmi lahko dobro. So bili priprave naporne? Tudi, ja. Kako dobro pa poznate nasprotnike, ki vas čakajo v grajski ligi? Vemo, da so dobri, da odlično špilajo, pa mi, da se bomo dobro prejeli, da bomo premagali. Kaj pa bi sporočil vašim navijačem, ki bodo prišli v Sevniško športno dvorano na tekme grajske lige? Ne navijamo, da bomo lahko zmagali. Hvala za pogovor.